Pozdravljeni, sem Igor Šoltes, evropski poslanec in res velikim srcem podpiram to kampanjo Otrokom sveta. Prav tragično in grozljivo je gledati včasih usode beguncev, med njimi se tudi otrok, ki so prepoščeni na milost in nemilost solidarnostne družbe, ki je pa velikokrat ni tam, ko bi to pričakovali. In Evropa ni našla pravega odgovora, kako pomagati, kako reševati begunsko krizo in zato so taki projekti, ki so delani s srcem in so zelo konkretni, toliko bolj pomembni. In zato je pomembno, da tudi finančno in drugače podpremo ta projekt Otrokom sveta.